pozdrav, sem Latoja. Smo v oddaji Bum z Latojo in tudi danes vas bom presenetila z eno prelepo gostjo. To je Gini Ribič. Živjo. Mislim, da je zelo lepa in zato sem tudi poklicala, da so v kaj zmenili in da bo malo več povedala o sebi, ne? Tako da, zaenkrat bi te lepo pozdravila. Živjo, Latoja. Ful si lepa, lepo si se zrihtala. Jo, hvala. Videla sem se enkrat sem na modni reviji, takrat nisem imela niti časa te pozdraviti. Ja, tako, sem se uspile. Tako da si res lepa in... tako da, lej, začela bi kar, prebrala sem pač intervju o čokoladah, no. In pač zanima me čokoladni intervju, ker jaz sem tudi nora na čokolade, veš. In mi boš malo povedala, a si zasvojena s čokoladami? Ja, zdaj, jaz sem čist nora na čokolade, čist vseh vrst, tako da ni pomembna, kakšna je, samo da je čokolade. No, čokolade. Najrajši imam gorenko. Ja. Z velikimi lešniki. Ja, ja. No, jaz jem Milko, no. jaz jem v bistvu vse čokolade. Imaš kakšno tako čokolatine ali sem čokolade ješ? Ja, ja. Čisto vseh vrst. No, ti bomo kupili eno, podaj, če boš bila pridna. Če bom bila pridna, super. Pole, koliko čokolad pa sploh poješ dnevno? Dnevno? V bistvu si za vsak obrok, v bistvu po obroku privoščim zdaj kakšno čokolado. A ja, po obroku. To pa je. Ja, po obroku, po vsakem v bistvu skoraj. A ja? Ja. To pa si več. V bistvu jaz lahko pojem samo eno več. Že to me gledajo, no, okej. Okay. Nutello, rada ješ? Ja, ja, v bistvu vseh vrst. Okej, okay, okej, okay, jaz isto. Pa bi tudi, imaš tudi kakšno priljubljeno, jaz si rekla, kaj, če imam priljubljeno? Aha. Ne, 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 ne se v redu, nekaj sem, v redu je. In tvoja v bistvu, nekaj me moti, v bistvu tehnične težave. Ne me motit, no. Ja, zanima me tudi to vprašanje, kako to, da si, kako to, da si postala slavna, na kjer način si postala? Slavna, zdaj, v bistvu, jaz sem imela zdaj pred dvema letoma zdaj eno tako veliko željo, od majhnega sem želela pet, ampak v bistvu pač se ni glih najbolj izšlo. Sem se prijavila na Slovenija ima talent. No. In v bistvu od takrat naprej so se me nekako vrata odprla v modni svet, poklicali so me potem tudi za razno razne lepotnih tekmovanj, Miss Earth. Tako naprej pol sem se odločila za Miss Earth, ker se mi je zdel pač najbolj primerno. Ja, in se kar dobro šlo in sem res zelo vesela. Jaz sem si to, smo zasledili, no, jaz sem si. Ti si v bistvu nastopila na Slovenija ima talent in tam so te vsi opazili. Takrat so me opazili, v bistvu se ni glih najbolj išlo, ampak sem vseeno hvaležna, da so se mi odprle vrata in da sem potem v drugih vodah potem zdaj bolj uspešna. Zdaj si v bistvu zadovoljna s tem. Ja, sem si zelo srečna, zadovoljna, da imam tudi dva lepotna naziva za Miss osebnosti, wow, pa Miss spleta za Miss Earth 2012. V bistvu. A škaj ti si tudi posebna, no? Ja, v bistvu, za Miss osebnosti lento sem dobila prvič, v bistvu po 20 letih tega lepotne tekmovanja, za največ vloženega truda k projektu. Miss spleta pa so v bistvu me izžrebali obiskovalci spleta. Tako da sem res zelo hvaležna, no, da sem dobila takšno podporo. A te lahko malo zmotim, če se lahko malo lase premakneš na eno stran. Tja. Takole, v redu? Pač zaradi mikrofona, no, se gre. Aha, okej. Okay. Zdaj, če me razumeš, da se bolj sliši, no, aha, no, okay, to. Aha, sem, kole. No, lahko se lahko poveš do konca, to sem te hodila zmotiti, no. Ja, to ja. Sem mislila in sem res zelo hvaležna, tudi te lepotni nazivi so mi kar veliko prinesli in sem res tudi hvaležna. Tudi zaslužiš dosti, da preživeti s tem. V bistvu, zdaj je to takole, da se zaslužiti, a ne, ampak v teh časih, v letu 2013, mogoče malo teže, ljudje bi radi bolj kompenzirali, ampak tudi to v bistvu se da, no. V bistvu si se... Mislim, se da zaslužiti, ampak v letu pač 2014 ljudje pač hočejo bolj kompenzirati in pač
Mislim, v redu, v bistvu. No, ja, s čim se ukvarjaš, glede na to, da si fotomodel? Še kakšne druge dejavnosti imaš? Ja, v bistvu... Pevka? Ne, pevka nisem, okay, se pravim, okay, da je Slovenija talent. Okay. V bistvu so me pripeljale v druge vodah. Uh-huh. Moje obveznosti kot Miss Osvednosti in Miss Pleta za Miss Earth 2012 so obveznosti iti v kazino, okay, ocenjevanje punc, lepotic. Ti si že dosti dosegla, mislim, za svoje. Kakšno to? Si dosti dosegla za svoje leta. Si kar dosti, ne? Ja, v bistvu, koliko si stara? Ja, stara sem 20. Mislim, stara, mlada. V redu. Stara sem 20 let. No. Ja, mislim, da sem v dveh letih, ja, v bistvu... Si kar dosti naredila, ne? V dveh letih, v bistvu, se mi je kar malo življenje spremenilo. Delam stvari, ki sem si jih prej želela in si uresničujem sanje. V bistvu, to, kar sem želela. A ti misliš, da si uspela zaradi tega, ker imaš poseben videz? Da je to? V bistvu, med tem tudi to, ne? In zaradi tega, ker si bolj opazen, te ljudje bolj opazujejo, ampak saj pač obidve biva, da to ima pač pluse pa minuse, ne? Ja. V bistvu, ti govoriš tajersko, ne? In ja. Ja, to mi je ostalo, ja. Iz kje prihajaš točno? Starši so pa iz Rogoze. Ok. Ja, ampak v bistvu se mi zdi, da prav, mami, da sem... Mami je tajka, ne? Mami je stajska, ja. No. Se mi zdi prav, no, da sem pač obdržala... Živite oba starša tukaj? Ja, v Sloveniji. Ja, ja. Ja, v bistvu, zdaj si se izselila, ne? Iz Maribora. Si se izselila? Ja. Zdaj točno, kje se nahajaš? Če ja, v bistvu sem sedanja Gorenjka. A ja? Ja. Zadovoljna? Uradno. Ja, sem zelo zadovoljna. Maš fanta? Mi, ja, srečno zaljubljena. Zdaj, mi je všeč kar na Gorenjskem, no. No, sem tudi jaz vesela. Sem v bistvu ljubiteljica narave, no, tako da takole bolj v mesto, takole. Mi ni bolj všeč v bistvu. Mi je fajn, da grem vsak dan delati, da sem v mestu, tako naprej. Uh-huh. Ampak takole za sprostiti, pa tako naprej, mi je pa super, uh-huh, v Gorenjskem. Kaj pa, tvoj fante, kaj ljubosume na tebe, ko si tako ful zelo lepa in drugačna? V bistvu ne. Jaz sem v bistvu najboljšega fanta na svetu. Kdo pa je to, če ni skrenost? Moram povedati. A ga poznamo? To je pa naš Filip. A je on tvoj fant? Ja. Neko nisem vedela, no pač. Ja, in ja, v bistvu so srečno zaljubljena, tako, ja, v bistvu nimava mi dva mava. Moj me je ful srečen, da te ima. V bistvu imamo kar v redu odnos, v bistvu imamo vse urejen, tako da, jaz mislim, da če imaš v vezi vse urejen, da potem pač moram reči, Filip, imaš srečo, pazi. Pazi na našo tajko, ker da je Slovenija na... Ja. Ja, kako to, da je tvoja mami prišla v Maribor živeti iz Tajske? No, kako se to zgodilo? V bistvu, ati je šel na dopust, ja, na Patajo, na Tajskem. Uh-huh. In je v bistvu tamle spoznal, ker sta oba dva bila na dopustu. Ste se zagledala? Ja, in moja mama je bila res norana, pač svetlolase. Je podobna tebi, tvoja mami? Ja, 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 sva si kar zelo podobne, v bistvu, pač... Ko jo vidiš, veš, da je moja mama, no. Okay. In v bistvu sta se tam spoznala in pač sta se zaljubila in sta potem prišla v Slovenijo. V bistvu ljubezen na prvi pogled. Ljubezen na prvi pogled, točno takole. In tvoja mama je rekla, sta bila kar lep par. Da, grem v Slovenijo. Ja, to kar ljubezen. Zanimivo, no. Si bila tudi v Nemčiji nekaj časa, pri tvojih sorodnikih. Aha, to pa bilo tako, v bistvu... mi smo najprej, moj ati je pač delal v Nemčiji, uh-huh, in v bistvu, mi smo najprej bili v Nemčiji, smo tam imeli stanovanje in tako naprej, smo v bistvu tam živeli 3 leta. Ampak takrat pač mama ni dobila državljanstva, a ne? Okay. Takrat pa je potem dobila, ne, uh-huh, v Jugoslaviji. Okay. In zdaj si zadovoljna. Ja, v bistvu mi je nemščina ostala, v bistvu moj materni jezik nemščina, ne? Ne bi si mislila. Ja, nemščina, zdaj tega se... A ma si hodila v Nemčiji v šolo, ne? Ne, ne, saj 3 leta sem bila stara, ko sem prišla v Slovenijo, ne? Mama se takrat naučila nemško, uh-huh, in v bistvu mi je to ostalo, no? V bistvu se najprej naučila nemščina in taj, se mi je ostalo. Ja. Ja, a je dosti tajcev v Sloveniji? Tajk?
Ja. Ja, v bistvu, ko sem iskala v bistvu masažne, ja, ja, salone. Ja, ja. V bistvu je zelo zanimiv pri tajcih, da si vsi, si vse tajke se med sabo poznajo. Ne? Zaradi tega, ker tudi mogoče ni, sploh pa tiste tajke, ki so tu predvsem zelo veliko časa, ne? Okay. Se med sabo vsi poznajo. Jaz sem bila na tajski masaži, evo, sam to imam. E, tudi jaz hodim na tajsko masažo v Šenčurju v Belem Lotos in moram reči, da je... I vrhunsko, res, no, jaz sem bila... V Gorici nekje. V Gorici. Ja, se teh masažev, masažnih sobov. No, sem to sem imela in zdaj druga tajka, tako da si ti tle v bistvu. V bistvu zanima me, kakšne so tajske ženske od slovenskih? V bistvu to je takšna razlika, tudi sestrična moja iz Tajske, ki sem jo drugič videla. Ja, imam klic, imam klic. Oprosti, bo v pol nadaljevanju, imam klic. Živjo, dober večer. Me slišite? Dober večer. Ja. Dobar večer. Dobar večer, lep pozdrav. Kdo ste? Halo. Halo. Pozdravljeni. Pozdrav. Halo. Ja. A ste imeli, me slišite? A me slišite, imate kakšno vprašanje za Gini? Halo, ne vem, me prekinilo, jaz ne vem. Oči to tehnična težava. Se pokličite, no, jaz ne vem. Ne, lej, kot prvo sem ful vesela, da tudi ti si pač sprejela moje klice, ne, kar je, meni je ful to pomembno. Ja, če koga pokličem, kar... da mi reče tako ja, zato ker nisem potrpežljiva in zdaj ne da se mi pa enega, pa če enega zanima, bo pršil, no, in jaz sem, sem se zagledala v tebe, lih tako sem neka, da bi ona, in lej, Lepo res, v bistvu sem videla, da si se v bistvu kar potrudila, pa tudi računala si name. Ja. Ja, pa tudi prijazno sem je poklicala, tako da v bistvu sem rada okoli prijaznih ljudi. No, sem me se veseli. Res veseljem udeležila odaje, no, sploh nisem premišljevala, da. Tako da sem vesela, da sem imela čas in da sva se spoznala. Ne, res, super. Ja, zanima me, kaj dela za svoje lepo telo. Kaj delaš? Zdaj je mogoče, tudi malo tako, je meni mogoče malce lažje, zaradi tega, ker je moja mama iz Tajske, zato ker imam tajske korenine, okay. Ker tudi tam so punce vitke in so to tudi mogoče malo geni, ne. Uh-huh. Drugač pa ni vse naravno, no, treba je pač tudi delati za postavo, v bistvu prehranjevanje, gibanje, ne, in to je zelo pomembno, sploh pa prehrana, no. Jaz zelo rada jem tajsko hrano, v bistvu, ki je mama prej kuhala in v bistvu, recimo, tajska hrana naredi tok, ne? Aš kaj, znano je, da tudi moški imajo zelo radi tajske ženske. Tajske ženske, ja. Ja, zakaj misliš, da je tako? Zato, ker imajo vsebino. Zaradi tega, ker tudi najrevnejša tajka, ja, ki bo pokazala, kar zna, recimo, na polju narediti. Ok, ne? Ok. Recimo, ste delavne, riš, ste delavne. Pobirati riš, ne, na polju, kar, zaradi tega, ker od tega živijo, ne, tudi če nima izobrazbe, ono da 10 stvari narediti, ti bo pokazala, kaj so zna. So bolj pridne, no, okay. Kuhati, delati na polju, čisto vse znajo ravnati z moškimi in jaz, in sigurno jaz mislim, da pač del tega, da je del tega. V čem je ta skrivnost, ja, kako delaš z moškimi? Mislim, kako tajke ravnajo z moškim, a pa ti lahko osebno, da poveš eno tvojo skrivnost, da se kaj naučim. V čem, ja. V čem ste različni od Slovenk, no? V čem smo različne? Ja. Zdaj, v bistvu zdaj vsaka ženska je drugačna, ne? Se vem. Tudi vsaka tajka je drugačna, okay, ne? Jaz sem recimo pol Slovenka, v bistvu odraščala sem v Evropi. Okay. Recimo med nama za sestrično je v bistvu razlika v tem samo najnih navad, a ne? Mm-hmm. Pač najnih navad, ker pač različna kultura, a ne? Jaz mislim pa, da pač to odvisno pač od vsake ženske noči drugače, tako da jaz ne mislim, da... V bistvu vem pa, kar pa vem je pa, da tajske ženske v bistvu zelo razvajajo, no, fante, tega. Mogoče tudi malo zaradi tega. Po mojem, v bistvu to je najbolj všeč moškim, da ga ženska razvaja. Ja, jaz mislim, tud, ja, kdo bi se padejo pač na tajke. Tako da imaš prednost.
So kaj punce ljubosumne na tebe, ko si tako ekstra? Kako se ti zdi ta? V bistvu, jaz se ne oziram na to. Okay. Ja, jaz sem rada v družbi ljudi, ki so v redu, ki so prijazni, ki te spoštujejo in cenijo. V bistvu, takšnih ljudi se držim. No, no sej. Takšni smo vsi radi, ne smo radi. Ampak več ali manj tako se moraš družiti z ljudmi. Ja. V bistvu, kakšna je... V bistvu je že, a ne? Ampak pač, mogoče se pa malo izogibaš ali pa... Pač čim več s takšnimi ljudmi, ne? Okej, okay. Ja, ja. Zanima me tudi, kakšna je razlika med Štajerci, no? In pa Gorenci, recimo. Med Štajerci pa Gorenci. Ja. To pa mogoče malo glede na to, da si zdaj iz Štajerske prišla, a vidiš kakšno razliko med ljudmi, mislim pač? Če vidim kakšno... Ti se počutiš Slovenka, ne? Ja. No. In mogoče vidiš razliko, jaz sem recimo z Nove Gorice, ne? Jaz vidim razliko Nova Gorica, Ljubljana. Razumeš? Ja, jaz se razumem. Tako nobenega tle ne briga, preveč se dogaja. Nova Gorica, a veš, to sem ti hotla reči. Vsako mesto ima druge običaje. Ja, no? vem, saj jaz... Zdaj vsa posod je drugače, zdaj jaz no. ne bi rada sodla, ne? No, jaz povem, zato ker sem videla razliko. Veš, jaz to ful gledam, no. Jaz ne bi rada sodla, ne? Saj pravim pač, tisti ljudje pač, ki so v redu, pač z njimi si tisti, ki niso pač niso, se pravi, ne moram zdaj potem soditi pač, kakšni so oni, pa kakšni so Gorenci. Zdaj, jaz sem rada na Štajerskem, rada sem na Gorenskem, tako da... Okej, okay. Pa zanima me, kakrat si bila na Tajskem, enkrat? Ja, na Tajskem sem pa bila enkrat lani. Prvič za fantom in tam spoznala sorodnike. In sem se sem videla počutila tvojo babico na sliki. Moja babica, ja. V bistvu sem se počutila kot doma, no, čeprav je bilo res prvič, ko mislim, da ne moreš pobegniti od tam, skot si. Ne? Itak si rabila pač, da vidiš. Ja, imamo klic. V bistvu sem ja, bova pol nadaljevali. Klic. Živjo, dober večer. Kdo ste? Moje ime je Zlatan. Ja, Živjo. Lede pa kličem z enim vprašanjem. Ja, kar izvolite. Džini. Ja, lahko kar vprašate, ja. Kar vprašate, Džini. Koliko si stara? Smo že prej odgovorili, se ti lahko še enkrat pove, no. Stara sem 20 let. Je lepa, ne? Lepa punca. Ful lepa. Zakaj ne pride v Ljubljano? Zdaj blizu Ljubljane, zdaj pa z mano sedi v Ljubljani. V bistvu sem vsak dan Ljubljani. Ja, živi v Kranju, no. V bistvu v BTC-ju v Papriki, ja. Tamle delam, tako da vabljeni. No, vidiš, dela tam, tako vabljeni. Da. Vabljeni. Si vabljen, Papriko. Pridi kdaj v Ljubljano, pridi, da se vidimo, to je to. Pridi tih njej, ne more ona taka lepa punca hoditi zaradi tebe. Vsedanje, bok. Adio, bok. Čau, hvala za klic. Ja, kaj delaš v Papriki? V bistvu, to, kar imamo ženske rade, prodajam čevle. A ja? V bistvu, sem tam zelo zadovoljna. V bistvu, sem dobila službo prek poslovnih partnerjev, sem dobila v bistvu prek podalj. Ja, to je šefica, da ne poznam šefico, mogoče poznam. Ja, šefica moja pa Polona Pozin, ki je bila tudi, če smo že pri tem, na tvoji modni reviji. Zato, ker... No, ja. Jaz jo poznam, no. Jo poznaš, ja, in sem dobila službo prek super ženska. Sem bila zadnjič, no. Ja, sem bila prvi njej na podaljških pri Hair Extension ja. Hair, Mark in Eva. In v bistvu smo jaz se tam... Jaz jo poznam osebno. Ja, tam smo se spoznali, v bistvu smo se super zaštekali. Ne, nisem vedela, da. In smo ohranili, ohranili stike. Okej, okej. A so tebi... Ja, tebi so... kakšno vlogo tebi ti dajo čevli? Kakšno vlogo? Ja, so ti, pač delaš v trgovini, ne? Ti je, uživaš v tem, da delaš ja. v trgovini s čevlji. Uživam v tem, ko pridejo ljudje. Ja. In zelo mi je všeč, naprimer, da jim tudi polepšam dan s tem, da sem prijazna. Zato, naprimer, nahranim sem s tem, da so oni veseli, da si najdejo nekaj, kar je njim všeč. In ful v bistvu jim pomagaš. In jim pomagam nekaj najti zase, in če so oni veseli, sem tudi jaz. Tako da. A v bistvu to je za tebe najbolj pomembnejši, ja, če to vpliva na tvojo garderobo, no? Da če vpliva na mojo garderobo, jaz mislim, ja.
so za tebe tako recimo čevlji na prvem mestu do vseh oblek? Imamo klic. Imamo klic, klic, oprosti. Živjo, dober večer. Imamo klic, klic, oprosti. Živjo, dober večer. Mi slišite? Ja, dober večer. Dober večer, lep pozdrav. Ja, dober večer. Ja, kdo si? Mene pa zanima. A škaj, a lahko prosim zmanjšate televizijo? Marko sem, Marko. Ja, vas ne slišim, mislim, vas slišim samo odmeva, no. Okay, ja, če lahko zmanjšiš televizijo. Ja, ne zanimam, kaj najraje jeste. Prosim. Kaj je, ja, ga zanima, kaj jeste na tajskem. Kaj jemo na tajskem? Predvsem, kaj jejo tajke, kaj ja. Kaj jemo tajke? Ja. V bistvu zelo veliko, veliko zelenjave, malo mesa, velik riževih rezancov, Vse zdravo. Ja, v bistvu vse zdravo. V bistvu, jaz, ko sem živela prej pri starših, nisem nikoli imela odvečnih kil. Jaz se vidim. Ja, tako da bi mogla priti en teden latoje k mojim staršem. En mesec, ja. Vsaj, no, da se malo... Je tlej tak, je taka hrana, no kaj? A so vse tajke tako suhe? Tako imajo lepo postavo, imajo lepo v bistvu jaz mislim, da že zaradi prehrane se ne morejo tako zrediti, no. No, se zaradi tega. Ja, ampak vse skrbijo za linijo v bistvu? V bistvu skrbijo ali pa ne, v štartu je tamle hrana, zmanj imaš čop in zdrava, tako da jaz mislim, težko, da se tamle zrediš, no. Kako so pa tudi starejše ženske, mame so pa tudi malo močnejše, no, tako da, ja, itak ki rade jejo. Itak familijo posebej. Ja, to pa je. Ne, se to je malo tako, no, problem. Bom prišla na tajsko, na riž. Ja. Da malo pridem v formo, ne bi, no. Ne bi nič zamudila, mislim, ne bi nič... ja, a škaj me zanima, malo povej mi izkušnje s fotografij, no. Aha, ja, živim, to se je govorilo, to se je ful govorilo, no, in tako da sem tudi jaz zasledila te izkušnje za fotografije. Fotograf, v bistvu, no. Razdevičen fotograf, v bistvu to je bila ena naslovka. Ne, a to je bilo narobe razumno? To je v reviji Lej, ja. Je bil to, bila to ena zgodba, v bistvu. Ja, ma, je to bilo res ali so to tako napisali? V bistvu takrat, v bistvu posle Slovenija Talent sem jaz dobila razno razne ponudbe. Vsi so bili nori na tebe, recimo. V bistvu za dodajanjem na Facebooku, prijatelj in tako naprej. V bistvu sem dobila zelo veliko. Tudi izmed povabil, nespodobna povabila. Zbrala ne, sem... Povej mi, kaj si imela nespodobno? Nespodobno? Naj, ja, ja. Nekaj sem zasledila, no, je bilo tudi 2000 evrov nespodobno povabilo. A je tudi to bilo vmesa? Ja, je tudi bilo, pa tudi... In kaj so hoteli dejansko tebe? Seks v troje, jaz ne vem. Ne vem. V bistvu, vsega. V bistvu, vsega. Jaz sem napisala, da upam, da sem to dobila zadnjič in... Hvala. A veš kaj, na ljudi se v bistvu ne... Ja. V bistvu sploh ne berem teh sporočil, zaradi ker se mi to zdi zapravljena časa. Mislim, da no. Je čas zelo dragocen, ki ga lahko namenjam pač... Drugim, ja. Drugim stvarim. No, no, da se vrneva na tist prej, v bistvu to je bil razdeličen. Kdo je za tebe najboljši fotograf v Sloveniji? Najboljši fotograf, ja, Aleksander, ja. Štokl. Ja. Se mi zdi, a ni Bravniče? Za... Mislim, si me vprašala, v bistvu, ker so pač zelo dobri, ampak men, ki pa mi je zelo všeč, ki, okay. Moj, ki je moj pač najljubši, je pa Aleksander Štokl. No. Okay. To se mi zdi, da, v bistvu, da je res z njim fajn fotografirati. Da se imamo fajn in res naredi res super slike, no. Pa zanima me, a se dostkrat slikaš gola? A uživaš v tem, da si gola? V bistvu se ne slikam gola. Ne? Ne. Sam pokažeš malo zgori. A to misliš tisto spico? Ja, v bistvu je treba, ja, tis, ja, ja, treba reklamo, malo, ja. Treba malo ločiti, no, če se slikaš gol ali pa to recimo namenjeni pač reklami, ne. Ok, to je bilo bolj reklama. Se pravi, takrat smo naredili reklamo, ko sem odporila raznašalcu pico. Kako je prišlo do tega, do te reklame, no? V bistvu smo delali takrat za pizzerijo Picanto, v okay. Kranju smo naredili reklamco, v bistvu so to zelo dobri naši prijatelji. In v bistvu,
ker smo prijatelji, velikokrat gremo tudi na kavo in tako naprej in pač sem jim naredila reklamo in se nam je zdela to pač bum. Ne, se tudi takrat zelo veliki gledali in... Ja, až kaj, mi smo tudi zasledili, jaz v bistvu sem prebrala, da spico, kaj si naredila to spico, si v bistvu so ljudje narobe razumeli s tem, da... Kaj? Ja, da si pokazala... Raznašalcu pice. Joške, ja. Ja, v bistvu da to... ne bi plačala pice. Ne, v bistvu to ni pisalo, ne. Pač pisali, da sem raznašalcu pice odprla vrata, ja. Da ga malo zašokirala, ne. Ja, si bil velik šok, no, po mojem. Ja, se je bil zelo vesel. Se jaz bi tudi pogledala, no, tudi če ne? Bi bila ženska, bi rekel, wow, ja. Super. Ja, tako da bi se bil zelo vesel. Ti dal za stojn pico. Ja, v bistvu nisem potem pojedla, ampak ja, dobila sem jo pa za stojn. Ja, itak da ja. Ne, ja. Veš kaj, ja, po mojem, ja, bomo šli v reklame, ja. Bomo šli v reklame. Ja, reklame, oglasi.